V društvu se ukvarjajo z zaščito vseh vrst živali, večji del časa in denarja pa namenjajo oskrbi nikogršnjih mačk. Na dnevni bazi dobivamo različne klice, tako pač najdenih mladičev, tudi odraslih muck, ampak trenutno je poplava predvsem z mladimi mucki, ki jih je pač potrebno oskrbeti. Stroški oskrbe pa so visoki, zato so jim v restavraciji Fink in Situla ponudili pomoč pri zbiranju sredstev. Ko začneš nekaj dobrega delati, ker te navdihujejo zgodbe ljudi, nikoli ne končaš. Izmeri nekaj novega. Ne? In takoj, ko smo slišali za to pobudo, smo preskočili na pomoč. Zakaj ne bi pomagali še našim puhastim prijateljčkom? Pred epidemijo so člani društva v Situli že prirejali dobrodelne koncerte za novomeške tačke, a se zdaj pozna manko donacij. Tako da je tale večer je v bistvu ena taka super akcija, da na nek drug način ozaveščamo in zberamo pač tudi donacije za naše društvo. Dobrodelna nagradna igra traja do nedelje do polnoči, nagrajenca pa bodo izžrebali dan zatem.